Srečanja. Srečanja. Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, prav lepo pozdravljeni v današnji predpraznični oddaji Srečanja. Pripravljamo se na božični čas, pred nami je 4. adventna nedelja in nocoj so tukaj z menoj v studiu 4 žene, ki vsaka na svoj način živijo temeljno poklicanost biti žena, biti mama, živijo svojo vero. Poleg tega pa počnejo še mnogo drugih stvari, same bodo več povedale o sebi. Pogovarjale pa se bomo ob knjigi Mama moli z otroki. Namreč nedavno, pred nekaj časa, smo že govorili o knjigi Mama moli, francoske pisateljice, ki pravzaprav govori o tem, kako v vsakdanjem tempu življenja najti čas za molitev, za odnos z Bogom. No, naslednji izziv pa je, kako pravzaprav to molitev prenesti na otroke, kako moliti skupaj z njimi. Z menoj v studiu so novinarka in pisateljica Lucija Čakš. Dober večer. Dober večer. Potem učiteljica, lektorica, predvsem pa mama Marta Novak. Živja. Docentka na katedri za pastoralno in oznanjevalno teologijo, pa še marsikaj drugega, Iva Nežič Glavica. Dober večer. Lep pozdrav. In pa kot zase pravi Božja hči, mama, sestra v Jezusu, pa še marsikaj drugega, Petra Duanja. Dober večer tudi vam. Dober dan. Poglejte, za začetek bi vas prosila, zelo na kratko sem vas predstavila, da mogoče same zdaj poveste malo več o sebi, malo opišete svojo pot vere in pa kaj je tisto, kar vas najbolj zaznamuje. Mogoče Lucija Čakš. Ja, jaz sem odraščala v krščanski družini. Sem kot mladinka bila zelo aktivna tudi na tem področju, velika animatorka na različnih organizacijah in je nekako bilo za moje versko življenje ves čas poskrbljeno. Ob poroki in selitvi iz Ljubljane na Štajersko sem pa ugotovila, da naenkrat kar ni več vsakdanje, da potem jaz kar molim, da to naenkrat moram poskrbeti sama. In to sem še posebej začutila, ko so vsi 3 otroci, 3 so se rodili v 4 letih, ko so bili vsi predšolski, da jaz ne zmorem teže dneva sama, da moram pripeljati Jezusa s sabo v ta dan. In takrat sem začela vstajati pred otroki in sem vsako jutro si vzela čas, da zmolim najprej 1 desetko, potem sta bili že 2 in sem tudi ugotovila, da potrebujem vedno več. Tako da zdaj običajno dan začnem s tem, če le uspem, da zmolim en rožni venec. In mi je tudi zelo všeč, ker so otroci zelo spoštljivi do tega, vidijo, da če slučajno prej se zbudijo, pa pridajo k meni v kuhinjo. Aha, mami, ti moliš, ja sej kar zmoli, pa bomo potem kakšno rekli, ne. Ja, in tako se mi zdi, da je ta jutranja molitev je tisto, kar potem mi pomaga skozi dan. Jaz sploh ne vem, kjer je vse ovire zaradi tega lažje prebrodim, ker že zjutraj 1 minute svojega dneva izročim Bogu. Mogoče še kakšna beseda o tem, kaj delate v življenju. Na kratko sem omenila samo. Ja, sem novinarka, pri različnih medijih pišem za družino, za našo družino, za Maurico, za revijo Praznična, včasih napišem kaj tudi na portalu Iskreni. Ta najljubši del moje poklicanosti je pa pisanje knjig. No. Sem napisala 2 romana, skavtska, potem pa Svisci zavijajo in potem pa Svisci nasankajo. En roman zdaj sem glih oddala in se veselim, da z novim letom začnem pisati Svisce 3. Tako. Odlično, hvala. Marta Novak. Živja. Ja. Če najprej pogledam svojo pot vere, meni se zdi, da me je zelo zaznamovalo v otroštvu veliko dvorišče, je bilo res dvorišče brez konca, sem se rodila na kmetiji v hribih in sem res imela možnost videti, kako dobro je ustvarjeno stvarstvo. Prav tako, kot pač Bog na začetku reče in videl je, da je dobro. Se mi zdi, da zdaj tega dostikrat sploh nimamo več možnosti videti v tem hitenju in tam sem res dobila eno informacijo, kako je vse smiselno. Se mi zdi, da to me je zaznamovalo, no, ta narava mi ostaja še zdaj, se grem tja spočiti.
Drugače pa veliko je bilo doma tudi knjig, bile so raznovrstne, tudi velikih je bilo z versko tematiko in sem jih brala, še preden so bile v bistvu mogoče primerne zame. Tako da se spomnim tudi teh starih molitvenikov, v katerih je skoraj vsaka druga beseda bila greh in tudi ta stroga vera, tako mi je še danes na nek način simpatična, no, razumem ta vibe, ki je zadaj. Drugače je pa na mojo vero verjetno zelo vplivala stara mama, tako mami se ni imela toliko časa ukvarjati, ker je bilo pač delo doma. Ona je bila pa že malo starejša, malo manj v pogonu in pač vera te generacije nazaj me sigurno je zaznamovala. No. In si tudi zdaj še pomagam s temi starimi načini jih gledati pač na nek svež način. Pol kasneje sem bila dosti pri Salezijancih, tam me je ta vesela, mlada duhovnost fajn držala zraven v časih, ko so dosti turbulentni, ko pač odraščaš, ko te vse moti, ko si en tak upornik, na živce ti gre vse, kar ti nekdo predpisuje, tisti obrazci. Tako da za tisti čas se mi zdi, da so Salezijanci super in res upam, no, da tudi, da bodo moji otroci tudi enkrat voljni tja iti, no, in bomo nekako to zapakirali v eno Želim le. reklamo. Ne, želim le ne, v bistvu uskovnice, duhovne vaje, ne, drugače pa šola je bila pa čistko v neverskih vodah in je bilo tudi fajn videti ta dva nasprotna svetova, no, vsak ti je nekaj dal, nekaj je bilo to mogoče malo bolj versko, drugo je bil pa svet in tudi to mi je bilo dragoceno videti, no, tudi tam sem marsikaj dobila, kako je pa potem zares, ne, kako pol Jezusa nest med ljudi. Tako da to. Ja, zdaj trenutno sem pa najbolj mama, no, najprej žena, to je prvo, pač če z možem štima, potem tudi vse ostalo gre, no, to se zmeraj znova učim, pač te komplementarnosti, če tega ni, sem težko mirna mama. Tako da to, ja, res, najbolj sem zdaj tako na tej družinski njivi. Imam nekaj svojih luštnih projektov, ampak ker so otroci še dokaj majhni, gre to počasi z veliko potrpežljivosti. Malo sodelujem tudi z ognjiščem, včasih z našo družino. Ni pa to zdaj tako, da bi bile neke velike stvari. Hrepenenje še veliko, ampak tako, počasi. Koliko otrok imate? 4. Iva Nežič Glavica? Glavica, lahko se reče. Glavica. Ja. Ja, jaz sem odraščala sama z mamo, so pa bile v katoliškem okolju, seveda je bila tudi teologinja, tako da mi je tu v nekih segmentih zelo veliko bila v pomoč in tudi sva neke stvari skupaj že počeli, mogoče kje drugi niso, ker se mi zdi študirala je v tujini in je malo videla ene take širine in se mi zdi, da me je že kar hitro razumela, kako naj bi otrok molil, oziroma mi je dala več tega manevrskega prostora pri molitvi, tako da je bil to, sem ji res hvaležna za te stvari in sva tudi zdaj kasneje v raznih projektih sodelujeva skupaj, sva tudi zdaj nedolgo nazaj izdali knjigo Družina slavi Boga, kjer je ravno sva skupaj razmišljali o tej, kako spremljati družino čez celo cerkveno leto. Drugače sem docentka na katedri za oznanjevalno in pastoralno teologijo, predavam predvsem pedagoško-psihološke predmete in skušam, ne, že tukaj malo tako bogoslovce kot naše teologe in bodoče terapevte malo senzibilizirati za te holistične pristope, tako v veri kot tudi v terapevtskih pristopih. Drugače sem poročena, mama 3 otrok, zdaj so že najstniki, tako da naše molitveno življenje se je precej spremenilo. Tako da sem kar vesela, če želijo, ne, da z nama kaj pomolijo, no, in se mi zdi, da letos smo si tako in pustim svobodo, jim zaupam in tudi ne preverjam, ali zvečer molijo ali ne, ker se mi zdi, da zdaj so že tukaj, lahko so samo vzgled, nič drugega več. Smo pa zdaj nekako, nam je uspelo vsako nedeljo zvečer tako malo zmoliti ob venčku. Se mi zdi, in jim je bilo kar prijetno tako ob svoj sveč moliti za različne namene. Tako to bi bilo za začetek. Pa še Petra Duanjeva. Ja, živijo. Jaz sem pa tako zaslišala, da me tako Jezus res kliče, ko sem bila kot študentka na enem misijonu v Angoli in sem bila tako tam nekaj bolna in tako sem zaslišala, tako Petra, zdaj boš mogla pa drugačno pot začeti. Sicer sem bila v tradicionalni katoliški družini vzgajena, sam sem se pač malo delila. No in pa je bilo to tako spreobrnenje, se počasi dogajalo, ni bilo, da bi zdaj pa kar bila vsa goreča, pa čist drugače začela živeti, ampak takrat sem res tako začutila, no, da imam da je Jezus z mano, da imamo en oseben odnos. Tako da je to postopoma pa je šlo.
tako me je tudi zelo zaznamovalo srečanje s skupnostjo Emanuel, tam je res tako, v kateri sva zdaj z možem 6 let, taka res rast v veri sočasno z vstopom v skupnost. In tako mi je všeč, ker to spreobrnenje skozi traja, no, tako se mi zdi, da je vedno z mano, da me tako vedno čaka. Drugače sem pa doma, imamo vse otroke doma, niso v vrtcu in v šoli. Zelo se imam fajn doma, meni uživam, pa tako še malo zraven imamo eno njivo, pa tako, ker sem tudi na kmetih odraščala. Koliko otrok imate? Zdaj grem februarja 7. roditi. Bravo. Torej, mama na polno in še učiteljica in še marsikaj zraven. Vse, kar je treba postoriti. Ja, zdaj nekaj ste že nakazali o vašem osebnem odnosu do molitve, pa bi vas vseeno vprašala, mogoče na kratko vsaka, da pove, kakšen temelj v življenju ji predstavlja molitev. Ali je to nekaj postranskega, ali je to neka obveza, ali je to tisto, kar jo usmerja preko dneva in koliko uspete moliti? Ja, to je dnevi, ko je molitev temelj oziroma ko je prepletena z vsem, kar počnem, so zagotovo boljši, so lepši, so bolj uspešni in tudi, če pridejo težke stvari, se mi zdi, da jih lažje lepo, mirno odpeljem kot v dnevih, ko si ne vzamem časa, ko ne povabim Jezusa s sabo. No. Tako da sem si prav tudi naredila ene take manjše trenutke v dnevu, ko se spomnim, da se obrnem na Boga. Recimo, to sem prek te spokornosti Fiat 90, je tako, da se ali ob 12 ali pa ob 3 ustaviš, spustiš vse delo iz rok in zmoliš. Jaz sem rekla ob 12 in sem se navadila ob 12 zmoliti angelovo češčenje. In doskrat je recimo se je pokazala ura poldne, pa sem rekla, ne morem, zdaj nekaj imam toliko, in sem delala naprej, potem je šlo pa mimo. In sem rekla, moram eno stvar vezati na to molitev. In zdaj vsak dan ob 12, poleg tega, da zmolim angelovo češčenje, se še priporočimo otroke, da bi našli dobre zakonce. Ker se mi zdi, da to je najbolj pomembna odločitev, ki jo bojo v življenju sprejeli. In želim čim bolj milosti izprositi na tej poti. In odkar ob 12 molim za to, mi ni težko, ne glede na to, v kakšni naglici sem, ali če glih nisem sredi članka, ki ga pišem, ali karkoli, spustiti vse iz rok in izročiti otroke Bogu. Ali pa recimo, ko končam delo, ponovadi grem v kuhno in pripravljam kosilo in takrat si prav rečem, zdaj sem zaključila en del dneva, v redu, Jezus pridi z mano tudi v ta gospodinski del dneva. In pa zvečer seveda, no. Čeprav jaz res nisem večerni tip in ponovadi sam dol padam, ampak probam saj Bogu izročiti dan. No. Tako, kakšne take majhne stvari. Se ne, da zdaj potem čez cel dan molim, ampak sam to, da se večkrat spomnim čez dan Boga, pol gre veliko lažje. Marta Novak. Ja, jaz se zavedam pač, da molitev je skrb za res en ta najbolj prvobiten, najbolj bistven odnos pač s svojim stvarnikom, s tistim, ki me tukaj hoče. To zavedanje je pa res, da ta skrb ni zmeraj najboljša. No. Jaz tako vidim, da sem res ena taka potnica, kar se tiče odnosa do molitve. Malo me odnaša, malo me prinaša, ampak glede na to, da Sveti Duh pravi, da veje, kodr hoče, me to ne skrbi preveč. Pač življenje prinaša različne situacije. Mogoče bo najlažje, da opišem, kako trenutno molim. Pač zdaj, ko je zima prišla, ko je pritisnil mraz, moram iti ven za kurt, imamo pač peč zunaj. In se moram zjutraj pregrist v to neudobje. Zelo mi paše, da grem lahko za par minut stran od otrok, stopam ven, me zazebe, prediham pljuča, tudi druge organe. Se mi zdi čisto organsko, se naštelam na dan. Potem pa pač prinesem se to dračje, drva, zakuram in polka pržgem ogenj, pa ko gledam v te plamene, se v bistvu zavem, da moram zakurt pržgati od sebe, če hočem, da bo dan pač topo, da bodo odnosi dobri. Pol naredim križ in zraven zmolim.
Tudi meni je ljuba molitev angelovega čaščenja, to mi je verjetno res mama predala. Sem vesela, da sem zdaj doma zraven cerkve, prej tega privilegija nisem imela, zdaj pa vsaj enkrat na dan me sigurno pač to zvonjenje spomne in sem hvaležna prednikom, da so nekaj res tako finga, tako nazornega postavili, da te pač pokliče, da molaš. Ne. Jaz se tako spomnim, ko je mama razlagala, da pač v njenih časih njene mladosti so se vsi ustavili, pa vsi molili. Zdaj tega ni, ampak pač izkoristim pa tisto, kar imam, no. In tudi zdi se mi, da te stare molitve, ki jih gledam, včasih so mi šle strašansko na živce, ne vem, v najstništvu, pa tudi še pol leta potem, pač da me bo nekdo omejeval, kako naj jaz molim. Ampak zdaj, no, ko jih pa gledam, pa ko jih tudi probam prakticirati, pa v bistvu vidim, da so zelo bogate, da lahko pač te neke formule, da so bile v bistvu zato tako postavljene, ker človek, ki ni imel časa, da se je lahko v nečemu sidral, da je to v besedu. In tako, ne vem, če angelovo čaščenje gledam, koliko je to povedno, ne, v bistvu, koliko, ne vem, če grem čez te 3 skrivnosti, koliko enih angelov Bog v dnevu pošilja, ne, da bi mi nekaj naredili. In pol mi lahko to sprejmemo, smo ta dekla Gospodova, ali pa pač rečemo, danes pa jaz nimam časa, nimam veselja, danes se mi pa ne da toliko. In pač res, če z Bogom začnemo dana, nekoliko več stvari postane meso, tako to pač res vidim, ne, tako da ta jutranja molitev nam je trenutno zelo dragocena. Drugače pa tekom dneva, kaj časa manj, pa kaj ves čas otroški vrišč, imam pa je zelo rada podobe, imam nekaj nabožnih podob po hiši, včasih se jih samo dotaknem, malo se učim zrenja v podobe, no, kaj mi prinašajo, kako me Marija gleda, kako me nosi ta trenutek, tako da sem se glih pred kratkim jezila, kaj može, zdaj smo dobili v hišo televizijo, dolg časa sem se obranila, zdaj pa pač to televizijo smo gor namontirali in je šla moja Marija dol in sem bila čist zgrožena. To me niti ni toliko motilo, ne, da je prišel ta ekran, ampak pač odsotnost te Marije, to me je pa zelo ujezilno, tako da zdaj v zameno mi zdaj mož dela bohkov kot, tako polica že stoji, jaz pa rabim še prtiček dodati, pa pač podobe in se veselim tega. Izgleda je mogel pred do ene spremembe, da bo prinesla nekaj novega. Večerna molitev je pa bolj pol rezervirana za družino, no, pa za molitev skupaj z možem. Tako da trenutno to toliko spem. Iva Nežič Glavica, kaj pa vam predstavlja molitev? Ja, molitev predvsem doživljam kot en osebni pogovor z Bogom. Pa sem vesela, se kregam z njim, mu tudi povem, kar mu gre ali ne gre, ne. Pa da malo z njim reflektiram ta dan. In v bistvu res se na njega obračam v različnih vlogah, ne. Včasih pridem pred njega kot hčerka, kot otrok in ga gledam kot Boga očeta, potem zopet kot žena ali mama. Velikokrat najdem zdaj večji stik z Marijo, se mi zdi, da me tukaj lažje razume in se z njo pogovorim tako kot ženska z žensko, pa jo prosim, daj se imaš veze, prosim, pomaga mi še malo za naprej. Včasih v kakih različnih situacijah zopet vidim, da je tukaj Sveti Duh, ne, ki res tako vedno bolj ga zdaj odkrivam, tako njegovo dimenzijo, se mi zdi, da premalo o njem govorimo. Se mi zdi, ravno zdaj, ko hčerka šla letos k Birmi, se mi zdi, koliko je tu enega potencijala, ki ga ne izkoristimo, tako da ga velikokrat, ko rabim neko zrelo kmečko pamet, pa modrost, pa predvsem mir, ne. Prosim, Sveti Duh, pomaga mi. Zagotovo so še tudi tukaj kaki svetniki, ki mi stojijo ob strani. Se mi zdi tako zanimivo je, ko smo otrokom dali imena, se mi zdi, da smo kar zadeli, da jih svetniki kot tak zelo lepo definirajo. In smo tudi zdaj na koncu kot družinsko molitev dolgo časa tudi vedno zaključili z družinskimi litanijami. Se pravi, vse svetnike, kateri smo imena otrokom dali, so pred tisto na koncu so potem te družinske litanije, ne, in seveda, ko so se priključili še živali, so otroci hoteli, ja, kako pa zdaj s temi živalmi, no, in smo potem šli iskati te zavetnike od živali in tako, da je sveti Silvester, pa če pride ta babica pa dedi, ali pa da so zraven pri tej molitvi seveda takoj vključi še svetnika, no, ampak se mi zdi tako, res začutijo neko povezavo, da ni kar nekdo ta svetnik, ampak je nekdo, ki jih spremlja in jih spodbuja. Tako da mislim, da je Bog z mano zelo potrpežljiv, kar se tiče molitve, ne, včasih kar računam preveč sama nase, ali pa kar misliš, da kar bo in potem, ko se ustavi, pa si mislim včasih, pa daj,
prosi, ne, in koliko mi je res zanimivo, ne, koliko potem ti na nek način dano, ali pa vsaj začneš drugače gledati. Tako da nisem tako disciplinirana kot Lucija, da bi zjutraj molila, sploh ne. Se mi zdi, da zdaj v enem takem obdobju mi svetopismo me nagovarja, tako da se res kar tako zavijem v blazino našo in molim svetopismo, tako vesela sem, če še imam zraven kakšen razmislek. Tako da ga zdaj odkrivam vedno na novo in tudi zanimivo, koliko te otroci opazujejo zdaj, da je tudi ta mali začel brati svetopismo, ne, ampak zdaj je prišel poleg mene v posteljo, a pa vam da zdaj skupaj to brala, ne, in potem seveda sem zdaj moj del odložila, pa sva šla na otroško, ker se mi zdi, da je lažje mu razumljivo. Tako da ja, molitev je ena taka, bom rekla, božja pošta, ne, se pravi, mi pošiljamo gor svoje prošnje, svoje zahvale, svoje slavljenje, ne, dol pa prihaja ta milost, ne, samo včasih je treba vzeti in stopiti v ta stik, ne, ker res te krepi in dela močnega, ne. Petra Duanova, kaj pa vam pomeni molitev? Verjetno prav veliko časa ni ob toliko otrocih. Časa imamo vsi isto, ne? Kakor si ga vzamem. Torej, jaz tako si predstavljam molitev, kakor en potoček sred gozda, ne? Da hodaš po gozdu in najprej še tako gre brez vode, pa je še malo, ko si na robu, je še malo tako svetlo, potem pa zmeraj bolj gozd, pa temno ratuje in ti žejen in nahrbtnik je težek in pa prideš do potočka in ti je tako noro fajna, ne. In se tam tako odpočiješ in daš dol nahrbtnik in se osvežiš in si malo obraz poškropiš in imaš spet tako nove moči in veselje za naprej, no. Tako jaz vidim. Doživljam molitev, da tako, se bi mi šlo nekaj časa brez, ne. Pa sej tako, če en dan spustim, ne. Ampak tako pač brez, pa tako v končni fazi ne bi šlo. Drugač pa tako, se mi zdi, da ne vem veliko o molitvi, no, me tako nagovarja Pavel, ko pravi v Rimljanih, saj niti ne vemo, kako je treba, zakaj moliti, to, da sam duh posreduje za nas z neizrekljivimi vzdihi. Tako da poskušam res dati prostor Svetemu Duhu, no, da sem bolj poskušam ne skozi govoriti, da sem bolj v tišini, da res on vodi to molitev, da on vstopa, ker ja, jaz ne vem, sploh kaj ne prosim velikrat, ali pa sem kakor en otrok. Tako da mi tudi zelo mi ljuba taka zahvaljevalna molitev, ali pa naprej, tako da nisem sam tako, da nekaj prosim. Tudi tako se res probam opomniti, da se pa zahvalim za tiste milosti, ki so glih take dane, ki sem za njih prosila, no. To se mi zdi tako zelo pomemben. Sem pa tako velikrat raztresena, zjutraj molim v tem času, ko mož moli za otroki, jaz molim za otroke. V bistvu tako je, ne, on ta težji del vzame, jaz pa lahko gor fajn molim zase. In sem mu to res ful hvaležna, no, ker tako, da mi da ta čas, ker če ga zjutraj si ne bi toliko vzela, bi šlo po moje kar mimo, ker nisem pa toliko disciplinirana, da bi si rekla, zdaj bom pa se za 20 minut ustavila pa molila. Tako da to mi je res toliko dobro, kar me on pusti, da jaz lepo molim, velikrat tudi svetim pismom. To so me tako tudi navdušile evangeličanke, ki skupaj smo pač prijateljce in skupaj tudi preučujemo. Imamo na 14 dni in pa preučujemo sveto pismo, so tako res podkovane in jih tako res cenim, da samo iz tega toliko črpajo in so tako goreče, tako, no, to mi res v vesele. Rada tudi slavim, to mi je tudi res ene vrste molitve, pa tudi tako, kar je že Marta rekla, kar men gradi, no, tako, zdaj imam ene par ikon, pa to in mi tako, kako lepo, ne. Da je še Bog prek umetnosti me hoče spomniti, prek narave, tako res prek vsega, skozi lahko molim, ne, in si tako res želim, da bi bilo to del mene postal, ne, da so to eni momenti, ampak da bi bilo tako življenje, ne, molitev je življenje celo, tako pač, ja, to. Ja, nekako ste vse izrazili to željo, tudi če ni časa, ampak vendarle, da je nekako preplet v dnevu z molitvijo. Kako pa to poskušate prenesti vašim otrokom? Zdaj gotovo je drugače, če je otrok star 2 leti ali pa je star 15 let, takrat lahko ga vključiš v molitev na nekem nivoju, potem ste rekli, ne vem, je težje, jih ne moreš več prisiliti, ne vem kaj pa pri 18, pri 20 in tako naprej, pa bi mogoče prosila, da vsaka pove, kakšne so izkušnje, na kakšen način poskuša otroke uvajati v molitev in pa tudi s katerimi izzivi se srečuje, tudi težavami gotovo.
Jaz bi rekla, da sem en tak poseben blagoslov dobila 3 otroke, ki imajo neizmeren občutek za Boga, za pobožnost, za vse sveto. In se mi zdi, da je moja naloga skoraj bolj bila to, da jim tega preveč ne zatrem. Ne. Ker velikokrat se je zgodilo, recimo, da je bila kakšna težka situacija, ki je mene samo skrbel, niti pomislila nisem, da bi se obrnila na Boga, hčerka je pa v zadju molila. Ne. In potem, ko se je recimo situacija razrešila, je rekla, jaz sem tukaj Marijo prosila, pa je bila stara recimo 5 let. Ne. Tega ji nisem jaz dala, to ji je bilo dano. Recimo imam sina, ki ni sposoben nič dati v usta, ne, da bi se kaj prej prekrižal. Ne. Se usedemo v kino, kupamo otrokom pokovko in on se pokriža, pa da prvo kokico v usta. Ne. Na ulici kupimo sladoled, preden bo on prvi list naredil, se mora pokrižati. Ne. V šoli pred malico kosilom se vedno pokriža, to mi njegovi sestri povesta. Meni, ko sem bila v osnovni šoli, je bilo neroden molt pred jedjo, pred drugimi. Tako da jaz tukaj mislim, da ne moram neki zelo drugim razlagati, kako jaz za to skrbim. Jaz se lahko kvečemu zahvaljujem za to, da imam otroke, ki tako doživljajo Boga in sami v bistvu zelo meni dajejo zgled, kako živeti skozi ves dan, vsak dan z Bogom. Ker v resnici ta naša skupna molitev, razen kadar jemo skupaj kosilo in zmorimo pred jedjo, je samo en sveti angel pred spanjem. Ne. To je vse. Je pa res, da se veliko pogovarjamo o Bogu, da imajo pač res zanimiva vprašanja in po najboljško, kar zmorem, se trudim odgovoriti na to in mož. In da je pač tako, da poskušam živeti na ta način, da jim tudi pokažem, da je molitev nekaj vsakdanjega, kar je tudi meni pomembno. No? Kako pa pri vas doma? Ja, jaz bi mogoče molitev razdelila na molitev doma, pa molitev na terenu. Molitev doma res, poleg pač teh molitev pred jedjo pa po jedi, se mi zdi, da vsaj ena, ali ne bo to jutranja ali večerna, da je res taka, na Boga osrediščena, da se usedemo, da smo skupaj. Zdaj, ko so bili otroci res čisto majhni, je bilo to zelo težko izvedljivo, no, od tega, da smo prevračali svečke, pa sva se pol z možem zaradi tega kregala. On je rekel, kakšne svečke, bomo hišo zakurali. Jaz sem si želela to neko vzdušje do tega, da smo Sveto pismo polili z vodo. Pač res je bilo toliko enih nezgod, da sem si jaz rekla, pa kako ne si jaz to olajšam. Pač še ena obveznost v dnevu, da je ta molitev, tega nočem. In pa smo v bistvu to čisto preprosto tako rešili, da smo molitev preselili v spalnico, pač se uležemo, ugasnemo luč. In pač ta tema, ki nas objame, je tako precej neverjetna. No? V bistvu odpade ves balast in odpre se en prostor za sveto. Ni vedno tako, pač včasih se tudi znotraj tega skregamo, ali pa pač nekdo ne more, mami, da izamemo, ali pa je tudi v redu. No? Vidim pa, da se odpre prostor za sveto, ker tudi po molitvi je dostikrat kakšna debata in tako zelo zanimivo vprašanje od zelo majhnih otrok dobim od 5-letnika, ki pravi mami, pač, a v vicah dobim novo mamico. Jaz sem da tako čist brez besed, me je vprašal, če se bo še enkrat rodil, sploh, a ne tako vidiš, kako si neopremljen in takrat res umikam to svojo didaktičnost, res probam biti bolj njihova sestra, kot njihova mama. No. Tako res marsikaj zanimivega se odpre. Vedno se tudi izročimo na koncu Jezusu, Mariji pa Jožefu, jaz se rečem temu, da postavimo družino, pač moške, ženske zglede, ker pač otroci točno ne vedo, kako so stvari ustvarjene, postavljene, se mi zdi, da jih to pomirja. Včasih tudi s kakšnimi podobami si pomagamo, včasih v mislih postavimo oltarček, pa prižgemo tisto svečko, da ni težav. Ali pa s kakšno drugo podobo. No, vem, da so me tudi spraševali, pač kje je zdaj ta raj, ki si ga je Bog zamislil za nas in da sem jim pol jaz nekako rekla, sicer nisem bila prepričana, če bo teološko to šlo čist, ampak čist pač iz enega svojega čutenja, da je ta raj razdeljen zdaj med nas in da je pač vsak ima za svojo gredico za poskrbeti in se včasih sprehodimo v ta vrt, ki ga imamo v sebi,
odpremo vratca, gremo noter, pogledamo pridelke, koliko smo bili rodovitni, tako čisto v enem preprostem otroškem jeziku in se mi zdi, to imajo zelo radi. Nimamo tega vedno, da se pač ne naveličamo, včasih tudi s kakšno drugo podobo si pomagamo, ampak tako je ta recimo ena taka, ki je fina, ki nas vodi v to hrepenenje po Bogu, to polnost raja. Pol pa še molitev na terenu, to pa, ne vem, pod to pa štejem, naprimer, romanja, zdaj smo začeli med počitnicami, no, zdaj, ker nismo imeli dojenčka zadnja leta, da smo kam šli, včasih so bile duhovne vaje, ne vem, zelo mi ostaja romanje z minoriti v Sizi v spominu. Res je bilo za nas tako zelo naporno, ker pač šli smo z avtobusom, ampak ta skupnost, ki se je pa tam vzpostavila na avtobusu, je bila pa meni zelo dragocena. Ker otroci res malokrat vidijo pač vse generacije skupaj, vse je tako razdeljeno, posebej dijaki, posebej študentje, posebej otroci, da so oni videli pač to sobivanje, kako se skupaj moli. Pa tudi odzivi, ko sem jih dobila, da smo prišli s toliko majhnimi otroki, tako sem se bala, ko smo prišli na avtobus, ko se je začelo dretje, kako bomo, pač tam stare mame sedele. Pa mi je ena na koncu tedna rekla, ko ste vi prišli na avtobus, meni je šlo toliko na jok, jaz imam vse vnuke v tujini, jaz jih sam prek Skypa vidim, ko sem jaz vas videla. Tako pač en tak feedback, ko se nekaj to je to, pač super je. Gremo tudi pol za godove, kakšne cerkvice poiskati po Sloveniji, pač za zavetniki. To se mi zdi tudi fajn. Včasih pa v bistvu, ko otroci niso tako najbolj navdušeni za molitev, pa jaz rečem, da jim z možem priprava molitveno kopel. Ta izraz sem s faksa prinesla, pač iz jezikoslovja, ki se reče jezikovna kopel, da se v bistvu otrok naravno iz okolja uči jezika, ne pač ob knjigi, pa nekaj načrtovano, da pač pije tisto, kar sliši. In v bistvu, da mi dva molva, oni pa poslušajo. Recimo zdaj za 1. november smo šli kar peš od tista pokopališča, ki jih imamo v bližini, smo cel dan smo hodili, pač smo bili zvečer oranki zmučeni. Ampak mi dva sva en velik del te poti tudi molila in otroci so samo poslušali in v bistvu najprej sploh niso vedeli, da molva, ampak oni so bili s kolesi, no mi dva pa peš, tako je bilo. Je kakšen par kolesaru nazaj, pa rekel, pa ti dva pa molta, pa je šel naprej povedati, pa se mi v bistvu zdi to super, ne. Pač to je to, da oni se pač kopajo v tem, pač itak postajajo to, kar vidijo pač svoje starše postajati. Tako da ja, to. Ja, pa včasih mi pa tudi, sem pa v dilemi, recimo, ko sem v cerkvi, pa ponavadi ta mala dva postavljata taka vprašanja, da ne vem več, ali zdaj slediti obredu, ali poslušati, ali odgovarjati na to, kar on sprašuje, ker sprašuje res živo. Ne vem, kaj je v cerkvi, vse te podobe, ki so naslikane, bi bila vodeno gled cerkve, da bi sploh znala na vse odgovoriti, ne, ali pa, ker je na stropu, so tako oblaki, pa se odpira, se gre tam v nebesa. Ali pa, ki prinesejo najsvetejše, pa pač ta zlata vratca, a ga zdaj nesejo nazaj, ta Jezus tam spi. Pa ne veš točno, kaj bi odgovoril, ampak v bistvu se kar spustim v ta otroški jezik, pa rečem zdaj ga pa nesejo nazaj spat, ampak bo tukaj, bo vstal za nas. In je za 3-letnika, se mi zdi čisto v redu razlagano. Tako zelo so radovedni in ja, včasih sem v dilemi zdaj, ko v bistvu ga uvesti nekakva obred, da bo začutil to svetost, po drugi strani pa odgovoriti na potrebe za njegovo starost. Tako da, ja. Ja, Iva, vi ste pa omenili, da so otroci že malo večji, torej malo drugačni izzivi verjetno. Ja, se mi zdi, zdaj so že toliko stari, so najstniki, da nek način sami iščejo svojo molitev, ampak se mi zdi, če predne podkuješ dobro poti, ne, potem se lahko čez čas zelo razraste ali pa zgubi. Tako da se mi zdi, da sva tukaj z možem se kar trudila v to družinski molitvi, nek način sem jaz začela moliti za mojimi otroci že, ko so bili v trebuhu. Tako da so že v takrat z njimi molila in je potem molitev postala en, bom rekla, naravni del večernega ritualov spavanja. Tako da že kot dojenčka sem ko vsakega posebej imela, se potem se seveda stvari spreminjajo, ko eden prihaja pa drugi, ampak se mi zdi, sem vsakim zmolila, pa ni bilo toliko pomembno, kaj je bilo takrat moliš, ampak predvsem način, da je to nek način, ko se lahko otrok pri tebi, kot pri mami ali pa pri možu umiri, ko mu je prijetno, ko mu je toplo, ko zmoliš en ta sveti angel, ga pokrižaš, ga poljubiš, rečeš, ne boj se, vse bo dobro, ne, vidimo Sveto pismo nam skozi uporablja ta stavek, ne boj se, vse bo dobro, ne, in ta en občutek miru se mi zdi, da zdaj počasi že tudi začutijo v molitvi, seveda na drugačen način, ampak pa vendar, ne, je to neka taka oaza,
kateri lahko potem pridejo. Seveda še zdaleč ni bilo to vse tako idealno, ko Marta razlaga, tudi mi smo imeli različne zadeve, so se dogajale, ampak nekako sem iskala otroke, pa jih opazovala, gledala, kaj v nekem obdobju jim je zelo aktualno ali pa kje se vidijo in tako dalje, in sem skušala videti, da so pri molitvi bili to, kar so zdaj, trenutno tukaj in zdaj. In če so radi peli, je bilo eno obdobje petja, pa smo peli, pa tako dosti, da se je pelo, odpelo. Če je rad igral, pa daj igraj, ne, hčerka, pravim si, to sem že povedala, ta primer že drugje, ko smo imeli predstavo, kako bomo zdaj mi to lepo meditirali, ali sploh ne vem, kaj sem si predstavljala. Ampak seveda ta molitev je šla vse drugo, kot v kakokoli meditacijo, ne, in je hčera skakala okrog in sem potem le vprašala, pa daj povej mi, kaj si pa ti želiš, ne. Takrat je bila 4 leta stara, rekla, ja, jaz bi Bogu zaplesala. Ne, in sem rekla, pa daj, bomo mi pa peli, ti boš pa zaplesala, in sem res videla, da je bil takrat tista nekako najbolj neka iskrena nota, ne, oziroma spregovorila je v tem jeziku, ki ga je takrat najbolj čutila in se mi je zdela res najbolj pristna. In smo bili potem pri tej molitvi vsi nahranjeni, ne. Tako da se mi zdi, da je pomembno, da pustimo otroku to, kar so, da lahko vsemi svojimi talenti, ki so, lahko molijo, slavijo Boga. In velikokrat se mi zdi, da smo starši tukaj kar malo nepotrpežljivi, ne, tako kot nekega malega otroka, ki komaj shodi, ne gremo z njim tako že drugi dan na Triglav, ne, ampak vidimo, da rabi otrok prostor in čas, ne, da je njegov korak trden, da rabi to molitveno kondicijo, da bo nam lažje sledil, ne? Ampak se mi zdi, da je tukaj res pomembno, da pa ga res aktivno vključevati, da on čuti, da je del tega dogajanja, da lahko tudi on k temu doprinese, ne? In tudi, ko so bila taka bolj živahna obdobja, se mi zdi, smo imeli tudi ta molitveni oltarček in se mi zdi, sva ta napetost in tako je šla že malo preko tega, ko so pripravljali prostor, pa je vsakič eden pripravljal, pa smo to je taki mobilni oltarček bil, ki smo ga prenašali sobe v sobo. Notar je bilo polno rekvizitov, od raznih takih drobnih ikonic Jezusa, Marije, križa, majhnega molitvenika, rožnega venca, svečke, ne, in to je bilo toliko dela s tistim prtičkom, tako da je vedno vsak bil vesel, da je nekako pripravil prostor za Jezusa, za tisto neko skupno molitev. No, zdaj je pa res tako, pač zaupaš, ne, se mi zdi, če bodo videli otroci, da mi dva moliva, bodo verjetno tudi oni, ne, se mi zdi tako, da jim pustim prostor, tudi svetopismo imajo na mizi, ne, oziroma na teh nočnih omaricah, tako da se mi zdi, da kar neke stvari ostajajo, tak en prisrčen primer imamo še tudi, ko smo imeli take malo ekstremne situacije, ko sem s najstarejšim sinom šla z rešilcem v bolnico, sem si takrat mislila, joj, upam, da kdo moli takrat zame, ne, ko sva se peljala, ker takrat niti nimaš časa, da bi karkoli. No, in od tistega trenutka smo vedno vsakeč, ko vidimo rešilca, molimo. Ne, za tiste, ki voz najprej za šoferja, da prav pripelje, potem za zdravnike in da bo uspelo vse skupaj, no. In tako mi je bil simpatičen potem najstarejši sin, ker pa ima doma tudi takega rešilca in to je on se igral po kavču voza, rekel, mami moli, ne, tako se mi zdi ta igra, pa vse skupaj, ampak hkrati vidimo, je pa to zdaj ostalo, ne, in težko gre mimo rešilca, ne, da bi zmolila, ne, tako da se mi zdi, take drobni trenutki se mi zdi, jim dajem nek vzor, da potem vidijo, da je molitev res ena opora v življenju, ja. Kaj pa vi z vašimi otroki? Kako molite? Molimo tako 2-krat zjutraj pa zvečer, ampak večinoma tako moli mož z njimi. Midva sva tako mnenja, mislim, se je verjetno tudi druga, ampak tako želiva, da bi res otroci njega videli, očeta videli, kako moli z njimi in z njimi na kolenih in ne vem, tako da on to prevzame, tako res je težji del, jaz vem, da se to kar malo kdaj, mislim, izmuznem, tako raj drug postorim. A ne, pa jaz sem že cel dan tako z njimi in mi pa je tako fajn, da to on, ja, pa predvsem zato, da oni vidijo, no, ker sem tudi tako sama imela eno izkušnjo z očetom, ki je tako res tak dober človek, tak kmet, ne bo govoril za neki v čustvih, pa molil, pač tista, ne. In ko sem bila eni zdaj že kot odrasla v eni tako veliki stiski, ne, pa so bila tam par cerkvi, eni podružnični in sem šla, pokleknila na en grob enega duhovnika in je on z mano tam pokleknil, ne, tako. Tako drugače po moje nikoli ne bi, ne, tako mi je bilo, wow, ne, ampak hočem reči, tako, to mi je res ostalo, ne. Verjetno je mami
veliko večkrat z mano kaj zmolila, pa tako, ampak on je pa tam enkrat, ne, in mi tako res ostajeno, zato, mislim, ne zato, to mi je tako kukaren pokazatelja, da je fajn, da očeta vidijo, da z njimi mol. Tako da se trudva, ko imamo te vikende v Stični, vsak vikend, da grejo tudi on z otroki, s fanti na adoracijo zjutraj ali pa tako, kaj še čist mrak, da tudi tam doživljajo tako Boga. Drugače pa tako, jaz pa preko dneva mimo gradi dosti tako, ne vem, ni tukaj, mislim, strukturiran z moje strani, jaz tako možu pripravim, a ne izvede. Preko dneva pa tako, ja, recimo tudi kaj vidimo takega, da je kakšna stiska, pa zmolimo, ali pa kjer ga nagovori, ali pa se spomnimo, da smo pa ta rojsten dan bi molili, ali pa tako, ja. In tako mi je v bistvu fajn videti kakor ene sladkorčke, kaj Bog govori po otrokih, a ne. Kdaj si rečem, ma kvaj se jaz klele trudim, pa molimo, pa neki, pa nič ni, a ne. Prav tako, kar kdaj malo slabe vole ratam. Pa tako, kakor kakšen otrok kaj takega reče, ali pa naredi, si rečem, Bog, hvala, da mi malo pokažeš, da se nekaj dogaja, ne? Da mi malo spodbude, da mi je bilo tako recimo zelo dragoceno, kaj takrat je bil ta sin 4 leta star in jaz sem šla glih roditi in tam je bil nekaj slab CTG in jaz sem bila malo tako zaskrbljena, on je bil takrat še tam pa mož in tako lepo rekel, to je bilo glih pred okoli Božiča in je rekel, mami, ne boj se, ne, našla si milost pri Bogu, ti skokar Marija, ne boj se, mami, ne, tako, Bog, ne. Kako je znal res te svetopisanske besede tako prenesti, pa meni dati v pravem trenutku, ne, v ta pravi situaciji. Ali pa hodva s temu, kaj je star malo manj 2 leti, imamo tam na stopnišču tudi eno ikono Marije in tako že odskozi, kadar greva tam mim, če je le možen se vstav, pa reče, Marija, ko si lepa, pa jo pogledava, pa se jo dotakneva, ali pa dava tako poljubčka, ne, in on zdaj glido, kdaj včeraj je bila tako, ne. Vedno gre mimo, kaj še itak nič ne govori, on pomaha in pa reče, Marija, ko si lepa. Mislim, tako meni gradi, se mi zdi tako fajn, ne. Pa ta hčerka, ta mala, ki je 4 stara, ki tudi veliko slavimo, pa to mi je tudi tako lepo, tako res sam, da sliš glasbo, ona že da roke gor in tako je prisrčna in vedno vzame pa tega dojenčka, njega, mislim, zdaj je malo to minil, ampak tako, a ne, toliko mi je lepo, da v bistvu, kadar slavi, hoče imeti dojenčka v roki. Mi tudi tako, Bog, hvala, kako mi daješ take res sladkorčke, da me spodbudi, a ne, tako. In tudi zdaj nekaj še gremo naprej, je rekla, a bomo tam slavili, ne, a bomo tam slavili, tako mi je res to všečno, da so tako poj sami dajo spodbudo, ker jaz jim tako premalo verjeten dam, no. Pa zdaj, ko smo v oktobru probali malo več rožni venec molta in pa tudi en sin, kadar smo se vozili skozi, dajmo en del rožnega venca, pa tako smo enega, pa tako dajmo še enega, pa tako, a ne, kaj tako v bistvu tebi je smoten reči. Zdaj bi se pa midva s papem kaj pogovarjala, ali pa tako, a ne. Ne moraš reči otroku, ne, zdaj nama molila, ne. Obratno prej kot pa. Ne, se tudi bila sam za ena taka izredna, ampak tako, hočem reči, da bi tako zanimiv, ka moraš ti poj se zaradi njega ufurati, pa tam moliti. Mogoče zdaj v tem zadnjem delu oddaje pa bi prosila, poglejte, zdaj smo slišali res te lepe zgodbe, lepe spodbude. Ogromno enih idej se nam rojeva v glavi, kaj vse lahko naredimo, koliko izvirnih idej za molitev z otroki. Ampak življenje ni tako rožnato. Pridejo preizkušnje, pridejo trenutki, ko se razjezimo, lahko je to, ne vem, se slabo počutimo, nimamo moči, da bi v tistem trenutku izročile Bogu vse. Mogoče, če nam zaupa, vsaka od vas sedaj kakšen trenutek, ali preizkušnje, ali ne vem, trenutek, ko ti poči film, ko imaš vsega dovolj, na kakšen način tudi v teh trenutkih, ko greš navzdol, se potem dvigneš navzgor z Božjo pomočjo. Mogoče, če vsaka na kratko opiše kakšno svojo izkušnjo. To je glih trenutek, ko jaz najmanj lahko molim, no? Ko recimo imam vsega preveč,
ko sem jezna in tako, kot ste se izrazili, ko mi poči film, jaz se takrat zelo težko ustavim. Pač enostavno, ko utripajo rdeče luči, Boga ni. Evo, ne. In v tej knjigi Mama moli za otroki mi je bil zelo všeč navdih, da se ustaviš in rečeš, dobro je, da smo tukaj. Ta mi najbolj odzvanja od vseh krasnih misli v tej knjigi. To sem prav rekla, to je ena stvar, ki jo moram poskusiti vključiti v svoje življenje, da takrat, ko meni začnejo rdeče luči svetiti, in največkrat je to zaradi napornih odnosov, ker so otroci, ne vem, niso poslušali, niso naredili nečesa, mogoče sem jaz tudi preutrujena in mi gre prehiter potem vse na živce, da takrat rečem, dobro je, da smo tukaj. Imamo se, lahko sem hvaležna za to, da se imamo, da pogledam iz druge perspektive, ki jo ponavadi prinese čas, ki se odmakneš, ampak če rečem, dobro je, da smo tukaj, sem se sposobna malo odmakniti tudi od situacije in mi je lažje. Zdaj, zaenkrat še nisem imela priložnosti zelo implementirati to, ne vem, se lahko čez 1 leto spet zberemo, pa bom poročala, kako mi gre. Najbolj, to lahko rečem, zaenkrat nekih izkušenj nimam, sem že marsikaj probala z molitvijo, da bi se znala ustaviti. Mogoče bo to tisti cukrček, ki bo pa deloval. No. Marta Novak, pa mogoče kakšna vaša izkušnja? Ja, obstajajo zelo različni scenariji, zato kako odreagiraš v določeni situaciji. Ne vem, jaz včasih vidim, da se moram fizično ločiti od otrok. In nekaj časov mi smo v stari hiši, nisem se imela kam umakniti, ni bilo ključev. In vem, da so me pri rojstvu 4. otroka vprašali, kva si želim, se že vse imaš. In jaz sem rekla, ključe od kopalnice. In pa pač mož me je pogledal, pa je rekel, ne, v staro hišo ne bomo imeli ključavnice, če misliš, tega ne rabiš. In pa je moj sin v roku 1 meseca, ki je bil takrat star 3,5, je najdel cel šop starih ključev zarjavelih. In on mu je bilo ful zanimiv, je šel po vseh poslopjih, ki so okoli hiše, pa po hišini vseh ključev na vseh ključavnicah sprobal in je najdel ključ od kopalnice. Jaz sem tako srečna, to je po mojem prav Bog slišal pač mojo prošnjo. In ja, res, pač včasih, če me zezijo, grem v kopalnico in se zaklenem. Sicer tam mali malo jokajo, zdaj, ko so že kar ekipa, se dostkrat se usedejo od spredi pa čakajo, pa jaz grem noter in včasih se samo pogledam se v ogledalo, umijem si obraz, pač ščistam tisto, kar v meni ni dober. Pa oni trkajo, mami, kdaj boš prišla, kaj delaš? Pravim, ja, umivam se, da bom lepa. Pa oni, ja, pa mami, sej ti si že lepa, ne? To se že začneš topiti in ko vstopaš ven, je reakcija res veliko boljša, no. To je ena taka čist, ki Bog poskrbi, ki niti mogoče jaz ne prosim, pa on pač pošle sam. Drugače pa zdaj probam, ko sem malo pač tako opazujem, da se vse bolj razvijajo različne somatske metode za umirjanje, si pač probam čisto preprosto pomagati z dihanjem, ne vem, da recimo tisto, kar mi gre na živce, izdihnem, pa vdihnem pa tisto, kar je dobro, ne vem, vdihnem recimo Marija, pa izdihnem mama, pač izdihnem to slabo mamo, ki sem takrat, ali pa tudi kdaj mojo mamo v tistem, česar mi ni dala, pa vdihnem Marijo, pa polnost. Isto, pač vdihnem Bog, izdihnem oče, pač svojega očeta ali pa moža, kadar me zdraž. Pa tudi svoje otroke, ja, da pač vdihneš hčerka, izdihneš njeno ime, pač tisto, kar je ona v tem trenutku zasrala, pošleš stran, je pa še zmeraj tvoja ljubljena hčerka, no. Tega se še učim in ne ratam izmeraj, ampak se mi pa zdi, da je fajn, ker vključam svoje telo in pač ta svoj povišen puls, to, ker se ne more umiriti v tistem trenutku, pač ti pomaga, ne, si tih otroci čakajo, kaj bo, no. Ko so bili manjši, vem, da sem se tudi s petjem pomagala, tako da so mislila, da bom izbruhala in sem rekla, da bom začela neki pet. Tista pesem je pa terapevtska, to noro pomaga, no, ampak zdaj se jim že malo neumen zdi ta velikim, tako da je treba metode spreminjati, no. Tako, sebe je treba umiriti tisti trenutek, res dati prostor za svetega duha, pa kolikor ti že to rata, no. Tako da, ja. Tako. Ja, tudi se mi zdi, da ti izbruhi pri meni so odvisni od kondicije, ne, kako sem jaz dobra v tistem situaciji. Težko me spravijo na obrate in vejo, ko pa sem na obratih, potem pa
če že mama se krega, potem vidim, da moža hitreje ziritirajo, jaz pa potem pa že vidijo in tudi so že zdaj dosti bolj uvidevni, ker so že najstniki, čeprav ne vedno. Ampak so bili tak trenutki, kolega mi je rekel, malo takrat grgraj, veš, tako mi je bilo lušno, ne, tako malo utihni, ne, pa malo žvrkljavi sabo in se mi zdelo to lušno, ne, se res malo moraš predgrgrati te zadeve, potem predihati, ne, in ko ti gre tako na živce, si misliš, že tako ga imaš rad, pa ne moreš verjeti, da lahko pride trenutke, ko si misliš, pa to ni mogoče, da je to moj otrok, ampak da takrat res vidiš nekaj lepega v njem, ni vedno lahko, ne, ampak skušaš, ne, glej, to je tvoj otrok, ne, tudi to je tvoj otrok, ne, pomaga sebi, pomaga njemu, ampak se mi zdi tako v nekih ekstremnih situacijah, ravno tako, kot je Marta rekla, se mi zdi pri porodih, naprimer sem imela kar težke izkušnje s porodi, je bilo ravno to predihavanje, ne, in zanimivo mi je to vaj povedal moški, ne, mi nobena ženska povedala, ne, je rekel, veš, ko boš predihavala in če ti bo pretežko, kar samo vdihne in reče, Gospod Jezus, usmili se me, ne, in če to ponavljaš, se mi zdi, kar tako padeš neko, ne, in je lahko en porod bil pri prvem zlasti ena sama molitev z moje strani, vse drugo več nisi mogel govoriti nič, ampak tako v mislih. In se mi tudi zdaj tako v situacijah samo diham, pa Gospod Jezus, usmili se me, se ne zmorem, ne, glej, tu sem, vse sem dala, zdaj pa prosim, kje si, pokaži se, pomagaj, ne, in se mi zdi, da se nekako potem znaš umiriti, ne, ampak to predihavanje se mi zdi, da je kar bilo uspešno in je tudi pri meni uspešno, no, ampak povezano z neko molitvijo, ne. Petra Duanova, kaj pa vam, kadar je najtežje, ali pa ko prije kakšna preizkušnja, kako vam molitev pomaga? Mokaj to, če sem tako z otroki, mi je recimo, če mi že poč film, je že prepozno, takrat sem že nespoštljiva, pa tako mi lahko stane sam še, da se jim upravičem. Tako da probam prej, če mi uspe, jaz si takrat postavim vprašanje, kaj bi takrat Marija naredila, k vidim, da nam več mogla, si rečem, Marija, kaj bi zdaj ti naredila, ne? Ali pa si tako zamislim, kaj bi naredila, če bi bil poleg mene en prijatelj, ki ga zelo cenim, kako bi odreagirala, ne, tako, in pa probam potem se ravnati, čeprav je tako mi težko. Tako poskušam, no, to, pa se mi zdi, da kdaj dobim kakšne take od svetega duha, kakšne dobre ideje, no, kaj bi naredila, ne, ker ni zmeraj tako, mislim, blago, ne, mora biti še vse, ne vem, odločno, ali pa tako, tako da to mi tako pomaga, ali pa tudi, da grem nekam, da sem sama, ker, ne vem, ali pa rečem, jaz zdaj ne zdržim več, zdaj sem na meji in govorim, pa grem nekam tudi tako proč. Tako, ko je bilo pa najbolj hudo, recimo, tako, ko je bila res stiska, ne zdaj take vsakdanje malenkosti, ko z otroki pač ne zmorem, je bilo pa v bistvu tako težko, da ne, in če takrat ne bi molila, pa se, mislim, sploh ni bilo opcije, da se ne bi obrnila na Boga, pa bi molila, no, tako. Je to čisto samoumevno, ker vse drugo je tako odpadalo in itak je sam to ustal, ker ne bi pač, ne vem, jaz fizično preživela sploh, ne. In tako mi je v bistvu ves balast odpadel, res čist fokusiran na to, ker drugač boš potonil, mislim, bi potonila. A ne pa ta bratska molitev, ki so ljudje molili za naju, ne, z možem. To ne je tako gor držal. Mogoče lahko opišete, kakšna situacija? Ja, to je bilo pač, ko je prvi sin umrl, ko je bil 2 meseca star na sprehodu in nenadoma umrl in pač tako je bilo itak tako, ne, zelo težko. Ampak tako se res zavedam, no, pa sem tako neizmerno hvaležna, da je to bila res milost, da je meni tako odprl srce, da sem lahko pustila ga zraven Boga, da je prišel, in da me je nosil in da je milost, da so bili ti brati in sestre okoli, da so za naju molili, tako vem, da to ni moje nič, da sam res hvala, da mi je odprl srce, da sem ga zmogla sprejeti zraven, ne. Tako da mi je pa tako zanimivo, ali pa vprašanje, zakaj moram priti v tako stisko, da je lahko Bog tako blizu. Ja, pa se mi zdi včasih tudi, se ne najdeš besed, ne, se mi zdi, da včasih čisto dovolj, da eno tako držo v telesu najdeš in kar telo zate moli, ne. Ker vidimo, smo včasih situacije, ko niti ti glava pa vse funkcionira, ampak če si nekje na kolenih, pa samo tam tišini pred križem ali kjerkoli, se mi zdi, da to telo poskrbi, ne, da te Bog razume. Naj bo to spodbuda, torej, da smo, tudi če smo pod križem, odprto srce za njega, ki prihaja med nas. Želim vam res lep zaključek adventnega časa vsem 4. Hvala, da ste prišle, da ste odprle
košček svojega srca, košček svojega življenja podelile z nami. Želim vam blagoslovljen Božič že vnaprej. Hvala še enkrat. Hvala. Z veseljem. Hvala tudi vam, spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, da ste bili nocoj z nami. Če ste oddajo preslišali ali bi jo želeli še enkrat slišati, jo najdete v našem audio arhivu. Pripravila pa sem jo Marjana Debevec. Želim vam blagoslovljen večer še naprej. Srečanja. Naročite se na podcast oddaje ali prisluhnite v našem spletnem audio arhivu radio.ognjisce.si.